Predstavil vam bo vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2019, 135 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškod ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškod ter brez korozije. Na desni strani vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškod. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter razmetenje vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter razmetenje vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj manjših pikic od kamenčkov ter nekaj manjših površinskih praskic. Nič hujšega, drugače zelo dobro ohranjen. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2022, z 8 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desna, prav tako brez poškodb. Pneumatika je letnik 2022, z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani je odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2019, 7 mm profila.